Lep pozdrav iz Music Maxa. Danes imam pri sebi kitaro Flight EST-11. To je odličen inštrument v svojem cenovnem razredu. Gre za Stratocaster obliko kitare, kar prepoznamo potem, da ima tri single coil magnete, tremolo bridge, rosewood ubiralko ter kvalitetne navijalce. Kitara je zelo prijetna za igranje in res lahko hiter napreduješ na njej. Priporočam vsakemu, ki želi imeti dober ter poceni inštrument. Flight EST-11 kitara ima tri single coil magnete, zaradi tega imamo na voljo pet različnih zvokov. Zdaj demonstriral vam en clean zvok. To je bila kombinacija teh dveh magnetov. Če pa želimo malo bolj oster, malo bolj funky zvok, pa uporabimo ta magnet. Kitara pa poleg clean zvoka premore tudi soliden drive zvok, seveda v kombinaciji z očevalcem. Če rabimo, lahko dobimo z nje tudi kaj takega.